Svetovalnica. Lekarna Ljubljana, zvesta vašemu zdravju. Lepo pozdravljeni spet v Pravnih zagatah, z nami je odvetnica Mateja Maček. Lep pozdrav. Dobro jutro. Tudi ta oddaja poteka v živo, tako da vabljeni k sodelovanju, 01 512 10 00, pa naša telefonska številka, seveda pa je kar nekaj vprašanj, ki še čakajo, verjetno jih tudi danes ne bomo uspeli vsa obdelati, ampak če boste poklicali, imate seveda prednost. Imam zemljišče, ki sem ga podedoval po očetu, ki bi bil danes star 115 let, piše poslušalec, tako da ga jaz obdelujem že 60 let, letos pa je Mejaš ugotovil, da je del zemlje njegove. Res sem tudi sam po mapni kopiji ugotovil, da je ta parcela njegova. Odločil sem se, da jo odkupim, saj sem jo tudi koristil do zdaj. Toda Mejaš se s tem ni strinjal, ampak je najel geometra, ki je odmeril parcelo. Pristal sem in tudi podpisal, stroške je plačal on, niti omenil ni, da bi si jih delila. Zdaj po nekaj mesecih pa mi grozi, da sem mu dolžan najemnino za 30 let. Želel sem urediti na miren način, zato sem pristal na vse, nisem hotel imeti opravka s sodiščem, kjer bi s tožbo dokazoval, da je to moja posest. Problem je tudi v tem, da vsi vedo, da sem zemljo obdeloval jaz in predtem tudi že moj oče, vendar se bojijo pričati zoper soseda. Zdaj ne vem, kako naprej, po mirni poti in medsebojnem dogovoru očitno ne bo šlo. Katera vrata naj odprem? No, lejte, če se zadeva ne da dogovoriti, potem ni drugega kot sodišče. Tako pač je. Če se pač ljudje izvensodno ne morejo dogovoriti o neki zadevi, o nekem razmerju, o nekem problemu, potem je edino in samo še možnost sodišče in drugih vrat ni. Bi pa opozorila nekaj. Pri posestovanju lastninske pravice je eden od originalnih načinov pridobitve lastninske pravice, seveda ob pogoju, da so izpolnjeni pogoji za priposestovanje. Poleg priposestovalne dobe, ki je 20 let, po sedanji zakonodaji, je povsem jasno, da je nujno potreben tudi pogoj dobrovernost. Tako da samo dejstvo, da je naš poslušalec 60 let obdeloval to zemljo in da je predtem to zemljo obdeloval njegov oče, ki bi bil sedaj star že 115 let, kar pomeni, da je kar nekaj časa bil pač seveda uporabnik te zemlje, tudi pred poslušalcem njegov prednik, je pa ne zadošča. Še enkrat, ne zadošča. Zdaj, če gremo gledati nazaj, bi poudarila nekaj. Priposestovalna doba se prišteva. Kar pomeni, da v bistvu že priposestovalna doba tvojega pravnega prednika se prišteva. In če je v bistvu, ker je gospod podedoval po svojem očetu, očitno pač kmetijsko zemljišče, ki je formalno tudi njegova last in se nahaja ob tem delčku, je povsem jasno, da se tudi čas, ko je oče našega poslušalca to zemljišče obdeloval, ušteva priposestovalno dobo, in če so pogoji po takratni zakonodaji že izpolnjeni, potem je popolnoma jasno, da je že priposestoval v bistvu pod pogoji ali občega državljanskega zakonika ali zakona ZTLR, kot je kratica, Zakon o temeljnih lastninsko-pravnih razmerjih, že njegov pravni prednik. Bi pa opozorila na nekaj. S tem, ko gospod napiše, pristal sem na vse, od tistega trenutka, ko je bil on opozorjen, da to ni njegovo, ni več dobroveren. In tudi njegova ravnanja, ko pravi, na vse sem prestal, sem podpisal mejo. On je podpisal mejo med parcelo, ki jo je tudi formalno imel v lasti in je bil zemljiško-knjižni lastnik, in zemljiščem,
ki ga je sicer uporabljal, ni pa bil formalni lastnik. Zdaj, veste, vedno znova se jaz vprašam, ja, pa kako, kdaj pa tudi mapno kopijo pogledaš, če ne drugače takrat, ko uveljavljaš kmetijske subvencije. In med te stvari vedno si sama sebi postavljamo vprašanje, ja pa dobro, če je na mapni kopiji vidno, da to ni del moje parcele, kako se lahko zgovarjam, da te zadeve nisem vedel. In to je vprašanje, s katerim se lahko potem v nekem pravdnem postopku ukvarja tudi sodišče. Zdaj, so mejaš, ne vem, zdaj, če je to kmetijsko zemljišče, potem seveda je popolnoma jasno, da če bi se ta zadeva prodajala, ima naš poslušalec, če izpolnjuje pogoje za uveljavljanje predkupne pravice oziroma prednosti do nakupa, to možnost tudi uveljavljati. Vendar ne more pa on prisiliti tega formalnega lastnika tega zemljišča k prodaji. Seveda, ne moreš. Lahko zadevo rešiš na tak način, če on soglaša, če ne, Bog pomagi. Ne? In potem je tukaj še vprašanje, ali ta formalni lastnik lahko zahteva zakupnino za 30 let nazaj. Ne more. Ker je v zakonu, obligacijskem zakoniku določeni so zastaralni roki, že večkrat sva povedala, splošni zastaralni rok je 5 let, in kar se tiče pa zakupnin oziroma najemnin, pa je zakon zelo jasen in je zastaralni rok dejansko 3 leta, ne glede na to, ali se to mesečno plačuje ali se to plačuje v enkratnih zneskih za daljše časovno. Skratka, glede na to, kaj je napisal naš poslušalec in da on ni vedel za to stanje, tudi lastnik očitno ni vedel, ne? Tudi on bi moral kdaj pogledati v to mapno kopijo in videti, da zakaj? Jaz lahko tudi pristajam na to, da pač en sosed kosi moj del travnika. Zdaj je dejansko neprimerno, da prevaljujemo krivdo za nastalo situacijo na formalnega lastnika. Jaz pravzaprav jaz vem, da te zadeve so lahko priključene, lahko so to odkupili, lahko so kaj dokupili, ampak a veste, na sodišču je treba dobrovernost pokazati. Zdaj smo pa mi tukaj in uporabo in dobrovernost. Imamo pa eno težavo. Sosedje ne bojo šli pričati. Kako bo potem naš poslušalec na sodišču dokazal? Če tožiš na ugotovitev lastninske pravice, ki si jo pridobil z priposestvovanjem, si dolžan tudi sodišču predložiti, je dokazno breme na meni, ki sem vložila tožbo, da dokažem sodišču, da to, kar so pogoji za priposestvovanje, so izpolnjeni in jaz moram sodišču predložiti dokaze. Ne pa tožena stranka, ki je formalni lastnik, da dokaže, da to ne drži. Jaz moram dokazati, na meni je dokazno breme in tukaj bo pač naš poslušalec imel težave, zakaj bi se pa sosedje bali jeti pričati, pa ne vem. Ampak, razumete, stvar je v tem, da je treba pač z dokazi pogoje za pridobitev lastninske pravice s priposestvovanjem sodišču predložiti in jih dokazati. Sodišče namreč sodi na podlagi izvedenega dokaznega postopka. In še enkrat, pogoj je tudi dobrovernost. Zdaj, seveda je pa gotovo res, da če se tukaj nekako rečemo 90 let izvršuje ali celo več, izvršuje pač to, če se nekako da z starejšimi vaščani, ne temi, ki so stari zdaj 50, pa 30, pa 40 let, ampak starejšimi, tudi morda kakšnimi sorodniki, ki izvirajo iz te kmetije, kar sklepam, da gre za kmetijo, da je to bil del, da so imeli domače ime, da se je štelo zraven, se pač to lahko dokazuje. Druge poti pa pač ni. Če dogovor ni mogoče, potem seveda mogoče zgolj uveljavljati s tožbo priposestvovanje oziroma lastninsko pravico z priposestvovanjem. Tako, to je bil odgovor na pismo, ki smo ga prejeli. Zdaj pa je z nami poslušalka Tina iz Ljubljane. Tina, se slišimo?
Ja, slišimo. Kar povejte. Jaz sem pa za gospo odvetnico Matejo Maček 2 vprašanji, sicer glede predmetne nesreče. Jaz sem bila v avtomobilu na prednostni cesti, ko je nenadoma priletela vame kolesarka iz neprednostne in je izsilila, ona je to priznala, prišla je tudi, ni bila nič poškodovana, je pa nastala manjša škoda na avtomobilu, ona je to takoj priznala, da je spregledala, klicana je bila policija, da so naredili pač tako ogled in potem so tudi evropsko poročilo. Zdaj pa ona je rekla, da bo pač poravnala to škodo, jaz sem mi dala nek okviren predračun, zdaj se mi pa ne oglaša več, kaj lahko naredim? Vložite tožbo, drugega ne, morate pa sami oceniti, ali se boste zaradi te manjše škode odločili za sprožitev sodnega postopka. A veste, vozniki avtomobilov imamo obvezno avtomobilsko zavarovanje in seveda potem odškodninski zahtevek za nastalo škodo lahko počrpamo, da tako rečem, iz zavarovalne police drugega vozila. Tukaj pa pač kolesarji pa teh zavarovanj nimajo. Tako da jaz bi vam svetovala, glede na to, da imate podatke o njej zdaj, da boste to po telefonu uredili, najbrž ne bo šlo. Jaz bi vam svetovala, da v bistvu, ker podatke o njenih pač naslovu imate, da ji postavite konkreten odškodninski zahtevek. Predračun ni še škoda, a ne? Zdaj morate vi pač imeti, vi ste najbrž avto dali popraviti in v bistvu z računom, ki je popravilo te škode, mislim, s tem, ko ste morali plačati popravilo, vam je nastala škoda, a ne? In v bistvu jo pač, jaz bi vam svetovala, da jo pozovete, v nasprotnem primeru je pa potem vaša odločitev, druge poti ni kot pač sprožitev postopka. A veste, pri avtomobilih imamo pač zavarovalne police, obrne se na zavarovalnico tega lastnika avtomobila oziroma vsake vozilo mora biti obvezno zavarovano, a ne? Pri kolesarjih pa to žal ni tako. Razumem. Pa imam pa še eno vprašanje glede služnostne poti. Jaz sem lastnica ene parcele, ki ima potem tudi služnostna pot. Ta služnostna pot vodi do ene druge parcele in ta služnost do te parcele. Gospa, vas lahko prekinem, kaj ste lastnica te služnostne poti ali imate služnost za dostop do svoje parcele? Ne, jaz sem lastnica pač te služnostne poti. Mislim, Dobar, to je lastnica, se upravičujem, jaz sem lastnica pač poti, ki pa je tudi služnostna pot do druge parcele. Razumem. Ampak to služnostno pot uporablja še drugi sosed, kateri je bil pa že večkrat ustno opozorjen, da je ne sme uporabljati in je tudi tabla pred to pač potjo, kateri se lahko sploh imajo dovoljenje, da pač vozijo po tej ali pa hodijo, pač prav parcelne številke so napisane, ne. Tako da vsi točno vejo, kdo lahko hodi, kdo pa ne. In me zanima, ali je to dovolj? Ni dovolj, gospa. Ni dovolj? Ni dovolj. Če pot uporablja nekdo, ki služnosti nima, ni dovolj, da vi pišete table, da mu pošiljate opozorila, šele vložitev ustrezne pravde oziroma tožbe na prenehanje vznemirjene lastninske pravice prekine dobo priposestvovanja. Zdaj, če ta sosed, ki sicer služnosti nima upisane, to že uporablja 20 let, potem je pa služnost priposestvoval. Tako da ni dovolj, da je tabla, ni dovolj, da je opozorjen, ustna opozorila in podobne zadeve. Vi pač mu morate svojo lastnino pač braniti. Sicer bo po preteku 20 let služnost pridobil na podlagi zakona s priposestvovanjem. Zdaj pa tega podatka pa niste povedali, koliko časa to koliko časa to že izvaja, ne, ta dostop. Nekla 5-6 let. No, potem mu morate jasno povedati, ker on najbrž ima možnost dostopa druge. Ali ima možnost dostopa druge? Ja. Ker, mislim, če ima možnost dostopa druge, potem v bistvu je zelo verjetno, da boste pač
mu preprečili, če pa tega dostopa nima oziroma je ta vaš dostop bolj ugoden, se pa lahko zgodi, da bi on sprožil tudi postopek določanja nujne poti. V takem primeru pa sodišče pač mora skladno z zakonom za dostop do te parcele tega lastnika, ki ne spoštuje vaših prepovedi, mora biti pač stik z javno cesto. In se lahko zgodi, da jaz ne poznam pač situacije na terenu, ampak lahko se zgodi, da v bistvu bo sodišče, če bo on pač sprožil postopek določene nujne poti z obrazložitvijo, da drugega dostopa nima, oziroma da pač se lahko zgodi, da bo sodišče pač po tej vaši služnostni poti mu določilo nujno pot. Skratka, Tina, treba bo reagirati hitro. Dobro. Ja, najlepša hvala. Ja. Prosim. Lepo se imejte, srečno in nasvidenje. Vlado iz Logatca, pozdravljeni. Dobar dan. Mene zanima glede zastaralnega roka 5-letnega. Imam en dolg oziroma meni dolguje nekdo, ampak zaradi COVID-a objektivno ni mogel vrniti prej, ker tisti projekt ni zaživel do časa COVID-a, katerega smo dali to posojilo. Ne? In zdaj, ali se ta COVID upošteva v zastaralnem roku ali se ne upošteva? Se upošteva, tako da, če želite zadevo spremeniti, morate to posojilno pogodbo dopolniti, spremeniti z ustreznim aneksom, kjer sporazumno podaljšate rok vračila. Sicer pa to je treba pisno narediti, ustrezno spremeniti, ker samo obdobje COVID-a, ko je pravzaprav tako razumsko jasno, zakaj nekdo ni uspel vrniti, ker tako kot ste rekel, projekt ni zaživel, to ni nobenega avtomatizma in vi lahko to zadevo zaščitite na način, da se z vašim dolžnikom dogovorite za podaljšanje roka vračila in da se to tudi na enak način, kot je bilo posojilo dano, torej v enaki obliki, kot je bilo, ali pa še bolje, če je bila navadna posojilna pogodba, zdaj pa pojdite sklepati posojilno pogodbo ali pa pogodbo o priznanju dolga, in to bi vam svetovala, da greste sklepati v obliki notarskega zapisa s klavzulo neposredne izvršljivosti, da imate v primeru, da ta dolg ne bo vrnjen, že izvršilni naslov za izterjavo. Dobro, hvala lepa. Prosim. Vlado, lepo zdrav, srečno in nasvidenje. Marija, dober dan. Dober dan, pozdravljeni. Jaz bi pa vprašala glede meje. Med parcelama ni bilo ograje, na škarpi pa je bila označba, kjer je stara mama pokazala, da je meja. Ko nas ni bilo, je sosed naredil med parcelama ograjo, istočasno je izginila označba na škarpi. Ni šlo za veliko, ampak nekoliko v našo škodo. Sosed trdi, da ni nobenega menika, da ni bilo označbe in da on že ve, kje je meja. Zavrača, da bi najeli geometra in točno določili. Gospa, ne rabite soglasja njegovega, da vi naročite geometra, ki bo določil mejo vaše parcele. Ne rabite njegovega soglasja. Vi kot lastnica... Me zanima, zdaj, če bi geometer pač točno določil mejo, bi sosed mogel to avtomatsko upoštevati, a bi mogli tožiti, ker tožiti ne bi radi soseda. Ja, lejte, gospa, marsikaj ljudje ne maramo delati, nam ni prijetno, pa če želimo, zdaj se morate odločiti, da vam je vseeno, da pristajate na njegovo samovoljo ali pa, da pristanete na to, da se zadeve enkrat dokončno uredijo. Geometra lahko naročite, ne potrebujete soglasja vašega soseda. Njegovo ravnanje je meni čudno, ker če sem jaz prepričana, da trdim, da je meja tam, kjer tudi pravilno je, potem me nič ne skrbi, če pride geometer in bo to pokazal. Ne? Jaz ne vem, kaj bo pokazal geometer,
Ampak dejstvo je, da v bistvu vi lahko kot lastnica svoje parcele naročite geometra, da vam določi mejo sosedno parcelo s tem sosedom. Geometer bo na geodetski upravi pridobil podatke o tej meji, pač o teh točkah in podobno. Jaz nisem strokovnjak za geodezijo, ampak on bo pač te podatke iz arhiva GURS-a pridobil in potem izvedel postopek na terenu, tako da bo pokazal, kje poteka meja po podatkih zemljiškega katastra. In potem boste videli, če bo meja taka, kot vi mislite, da je prav in bo na to pristal tudi sosed, bo pač sosed to podpisal in boste podpisali vi in boste imeli v upravnem postopku dokončno urejeno mejo. Recimo, če gledamo v evidencah, teh javno dostopnih evidencah o nepremičninah, ki ga ima geodetska uprava, javni vpogled v nepremičnine, se točno vidi, kje so meje debelo označene, kje pa bolj tenko. Tiste meje, ki so v teh evidencah označene debelo, pomeni, da so že geodetsko tudi po zdajšnjih pravilih mejo dokončno uredili. Zdaj pa, če on ne bo podpisal, ali pa če vi ne boste podpisali, tisti, ki se ne bo strinjal, tisti, ki ne bo soglašal z mejo, ki jo je po podatkih zemljiškega katastra pokazal geodet, tisti bo potem napoten, da sproži sodni postopek za sodno določitev meje. Tako da ne pomeni to tožbe, to je nepravdni postopek, to je predlog za sodno določitev meje in na ta postopek je napoten tisti, ki ne podpiše meje po podatkih, ki jo geometer pokaže. Oziroma lahko se pa na terenu tudi stranke dogovorijo, če so za manjša odstopanja, kje dejansko poteka meja. Ja, Marija, najlepša hvala. Treba bo obraniti svojo posest, ne? Ampak ne potrebujete ne rabite njegovega soglasja, zato da lahko pokličete geometra, a ne? Ja, razumem. Ampak seveda, v takem primeru boste tudi stroške geometra v celoti nosili sami, a ne? Ja, sej razumem. To, v glavnem to vem, da hoteli smo, da bi skupaj, ampak to ne gre, pač potreba nekako urediti, da se zaključi. Tako, ja, gotovo, ker drugače gre pa tako, danes 2 centimetra, čez pol leta še 1 centimeter in tako naprej, ne? Ja. Žal je veliko krat tako. Prosim. Hvala lepa za vaše vprašanje. Gremo naprej za vprašanje, ki smo jih prejeli po pošti. Sinova sta podedovala parcelo, na kateri stojita 2 stanovanjski hiši. Sosednjo parcelo pa sta podedovala njihova bratranca, ki pa zdaj to parcelo prodajata, je kmetijsko zemljišče. Problem je, ko je na tej parceli greznica od ene od stanovanjskih hiš in še 3/4 ograjene grede. Čeprav sta mejaša, nimata pa statusa kmeta, nimata zato predkupne pravice. Pred dedovanjem je bil lastnik teh parcel eden, njihova stara mama. Kaj storiti? Ja, prva stvar, ki je potrebno urediti oziroma razčistiti, kako je zdaj s to gredo pa s to greznico, ne? Ker to, da greznica stoji na sosednjem zemljišču, je bilo najbrž... Ko je bila to ena parcela, nekaj navadnega, ne? Ja, zdaj ne vemo, kdaj se je kaj gradilo, ne? Če je greznica, pač tudi to, da stoji greznica na tujem zemljišču, je lahko služnost, ne? Tako da jaz bi absolutno apelirala, sploh ker gre za sorodnike, a ne, da pred prodajo tega kmetijskega zemljišča se te služnosti uredijo. Da se v korist lastnika te stavbe, ki ima greznico na tem kmetijskem zemljišču, ustanovi in tudi formalno v zemljiško knjigo piše služnost, pravice uporabe dela zemljišča oziroma za postavitev greznice oziroma komunalnih vodov ali kakorkoli, pa se potem to v pogodbo ustrezno zapiše, a ne? Druga stvar, zdaj ta greda, ograjena greda, zdaj je to pomembno ali ni pomembno, če je to možno, če gre za majhne površine, je morda
mogoče zadevo reševati tudi z kakšno poravnavo meje ali kaj podobnega, lahko tudi s služnostjo. Ker če te dva bratranca, lastnikov hiš, torej lastnika kmetijskega zemljišča, soglašata s tem, da bosta prodala sorodniku, ki ima zraven, lahko tudi se že vnaprej dogovorijo za sklenitev, da jim dovoli pravico uporabe, da je to recimo osebna služnost užitka, potem je bistveno manjša verjetnost, da se bo kdo drug javil. Ker tukaj bi jaz opozorila, ni pogoj za nakup kmetijskega zemljišča vedno, da imaš status kmeta, da izpolnjuješ pogoje za status kmeta. Če se nihče drug ne javi, potem seveda ima lahko tudi nekdo, ki nima status kmeta, možnost za to zemljišče odkupi. Dobro, hvala lepa tudi za ta odgovor. Še Anici iz Kopra bova odgovorila. Anica, se slišimo? Ja, dober dan. Vprašanje imam nepremičnino, ki je moja last, nihče drug ni zraven prispeval nič, imam pa partnerja, oziroma ne živim z njim prijateljskega. Če to nepremičnino prodam, ali ima on pravico do kakega denarja od tega, oziroma tudi otroci, ali imajo pravico do tega denarja. Čigavi otroci, gospa? Moji. Lejte, gospa, če ste vi lastnica neke nepremičnine in jo prodajate, je to vaše izključno in posebno premoženje. Zdaj, a vaš partner ima potem morebiti kakšne pravice iz naslova dedovanja po vaši smrti, to je vprašanje, ali vidva sta zunaj zakonska partnerja v smislu zakona, določb družinskega zakonika ali nista. Ali sta pač samo prijatelja, veste, tukaj smo v zadnjem času zelo zgubili kompas o tem, kaj je zunaj zakonska zveza, pa kaj je prijateljevanje. Tako da v bistvu vemo, zakon govori, da je zunaj zakonska skupnost, ki ima v pravnih posledicah pravzaprav je izenačena oziroma ima enake pravne posledice kot zakonska zveza, je pač dalj časa trajajoča življenjska skupnost. Zdaj, ali je to zunaj zakonska skupnost ali ne, je tudi vajna odločitev, kako to ločevati, ne vem, mislim, da bi presegalo okvirje te oddaje, vendar pa, kar se tiče prodaje te nepremičnine in da rečem izplena iz prodaje, torej kupnine, to je vaše posebno premoženje, to premoženje ste imela preden ste ga ustvarila sama in je to vaše posebno premoženje, s katerim seveda lahko prosto razpolagate. Brez otrok in brez partnerja. Hvala lepa. Tudi če bi bila vidva poročena, gospa, če je to vaše posebno premoženje, ki ni vajno skupno premoženje, potem v takem primeru seveda vsak lastnik sam razpolaga. Hvala lepa. Hvala. Ja, hvala lepa, Anica, za tudi vaše vprašanje. Le še 2 minutki sta nam ostali. Bova uspela biti kratka? Bova videla, probjeve. S partnerko si bova nad njenimi starši uredila stanovanje, ker je partnerka najmlajša v družini, ker bo vlagan kar nekaj in bova vlagala oba, hiša pa ni etažirana in sta lastnika starša partnerke do 1/2. Me zanima, kako je ob dedovanju. Midva bova skrbela za starša, poleg tega pa izvajala tudi ostala investicijska vzdrževanja v hiši. Ali lahko vlaganja z računi, kopije ob morebitnem dedovanju, kako priglasim, da sva to dejansko midva uredila, koristila oziroma lastnika pa sta starša, vrednost njunega premoženja pa se bo s tem povečala. Partnerka ima sicer 2 sestri, smo v dobrih odnosih, ampak kdo ve, kako bo pač, ko bo. Jaz bi absolutno predlagala in svetovala, da pred kakršnimi koli vlaganji zelo jasno in odprto spregovorijo tudi o tem. Če gre za recimo, kaj nekdo misli pod ureditev stanovanja, če to pomeni, da iz neizkoriščene podstrehe narediš stanovanjske prostore in zaradi tega ima stanovanjska hiša še eno stanovanje več, potem gre gotovo to za znatno in pač
veliko povečanje vrednosti te stanovanjske hiše. Tudi če hiša zdaj ni zetažirana, ne pomeni, da je ni mogoče zetažirati, še preden se te zadeve. Vsekakor bi jaz svetovala, da dokazovanje z računi je seveda ena od možnosti, ampak najslabša možnost, ker je prav, da se vsi skupaj jasno in glasno dogovorijo, kaj s tem bo. Nenazadnje, če prevzamejo investicijska vlaganja hiše, ne samo, da izdelajo svoje stanovanje, če prevzamejo obveznosti za oskrbo staršev, potem je primerna ena druga pogodba, je treba pač definirati, ne? Lahko je to pogodba o dosmrtnem preživljanju, s katero dejansko starša ostaneta lastnika do smrti, ampak se noter definira, kaj bo sta ali pa bo hčerka pač svojim partnerjem zagotovila, katera vlaganja. Ne? Lahko se tudi v pogodbi o dosmrtnem preživljanju napiše, v roku 3 let bo zamenjala streho. Je to ena od obveznosti in podobne zadeve. Ne? Predvsem bi absolutno svetovala, da se te stvari ustrezno dogovorijo prej in da se tudi sklene ustrezna pogodba. Povsem pa razumem lastnike, da želijo ostati lastnik do smrti, ampak stvari je treba jasno definirati in jih tudi potem s pomočjo nekoga, ki se na pravo spozna, spraviti v eno primerno pogodbo, tako da so stvari povsem jasne. Hvala lepa, odvetnica Mateja Maček, za današnjo oddajo. Mislim, da sva bila kar uspešna, kar veliko sva odgovorila tudi na telefone. Kar pa se tiče prihodnje oddaje, naj povem, da naj bi bil bo prva sreda v mesecu 1. maja in takrat bo svetovalnica oziroma praznično jutro urejeno drugače, tako da bova midva s pravnimi zagatami spet prišla v goste 15. maja. Potem pa, ker ima sreda 5 ker ima maj 5. Tako, ker ima maj 5 sred v mesecu, bova nadoknadila oddajo 1. maja, 29. maja. Se pravi, dvakrat, to pa bo 3. in 5. sreda v mesecu. Tako da boste vedeli, lahko pa seveda vaše vprašanje pošljete tudi po pošti na svetovalnica@ognjisce.si, pa napišite, da gre za pravne zagate. Za danes pa hvala lepa, vse dobro. Srečno. Svetovalnica. LL Viva, specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.